za Sokrata su že stari Grki rekli, da ni nikoli puščal svoje družine na cedilu. Če pride zadeva na policijo, potem pomeni to katastrofo za šolo. Ti veš, kaj se mi zgodilo danes? Skoraj sem zbil enega kolesarja na cesti. In? Mislim, da je že precej boljši od naju, kar so na novih letih. Mi je zelo žal, gospa. Ampak zakon je tak, kot je. Ampak moji otroci so lačni. Pita! Pa kvaj s tabo? Kaj kvaj z mano? Kaj ste pofukali na državo? Že najdu kakšno drugo službo. Ker svet res rab filozofe. En posel bi imel zate, če daboš hrnare. Seveda, če te zanima. Ne vedel, da boš familijo! Popust krb za familijo! Midva sva pred lani in lani še oba imela službo. Midva zdaj raba podporo ne pred dvemi leti, gospa. Platon pa je bil en navaden petak. Tak si, ko je bil tvoj foter. Še za familijo ne znaš poskrbeti. Kdo so te ljudje? To so naši prijatelji. Hočem svoj strup! Katarza je ugodje. Je izliv. Je olajšanje in sprostitev. Olajšanje strahu, ki je tesnil in grizel srce v tesnobnem pričakovanju katastrofe. Izliv sočutja, ki so ga z početka dušile sence mračne usode, ki pa naposled bruhne na dan in pogleda neizprosni katastrofi pogumno v obraz.